Teh iztekajočih se dneh leta ponovadi se oziramo malce nazaj, pa delamo tudi načrte za prihodnost. Jaz upam, da so se vsem koliko toliko načrti uresničili, da so preživeli, da ste preživeli eno dobro leto, da vam se zdravje služilo, sicer pa želim teh prazničnih dneh, da jih čas predvsem posvetite sebi, svojim najdražjim, naredite načrte za prihodnost in vsem skupaj lepe božične praznike in srečno 2014.